Dober večer in dobrodošli, drage gledalke, cenjeni gledalci, pri spremljanju večernega programa vaše televizije. Leta prinaša osrednjo informativno oddajo dneva VTV Magazin. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Mestna občina Celje je pričela z največjo naložbo na področju stanovanjskih gradenj v zadnjih 20 letih. Na območju Dečkovega naselja v Celju je v zadnjih mesecih uredila komunalno infrastrukturo, v torek pa so položili temeljni kamen za 6 blokov. V imenu mestne občine Celje je investitor gradnje stanovanj družba Nepremičnine Celje, za izvajalca pa je bil izbran Nivo Eko s podjetjem Remont. Poleg podžupanje Brede Arnšek so temeljni kamen položili direktorji vseh omenjenih družb. Kot je povedala podžupanja, bo 6 blokov in garažna hiša zgrajenih po smernicah energetsko učinkovite gradnje. Ob tem pa bodo uredili 2,3 hektara doslej nerevitaliziranih površin, s čimer so zadostili tudi kriterijem za evropsko sofinanciranje. Sama vrednost projekta je dobrih 16 milijonov evrov. Od tega dobimo strani Evropskega sklada za regionalni razvoj in strani države sofinanciranih 5,7 milijona evrov. Vse ostalo pa si seveda delimo mestna občina Celje in naše družbe Nepremičnine Celje. V 142 stanovanjih nove soseske Dečkovo naselje 10 bo dom dobilo okoli 400 celjanov. Pri oddaji stanovanj pa bo družba Nepremičnine Celje posebno pozornost namenila mladim in mladim družinam, starejšim, ki jim bodo namenjena oskrbovana stanovanja, prav tako pa bo del stanovanj prilagojen gibalno oviranim posameznikom in osebam z okvaro vida ali sluha. Projekt je razdeljen v 2 fazi. V prvi etapi bodo postavljena 2 bloka, in, kar pomeni 50 stanovanj in garažna hiša. Rok za izvedbo je 12 mesecev, kar pomeni naslednje leto marca. Potem pa je za naslednjo fazo, drugo etapo, dodatnih 12 mesecev. V drugi etapi bo zgrajenih 92 stanovanj, kar pomeni, da bi, če bo vse šlo seveda pač po planu, v roku 2 let imeli 142 stanovanj. Glede na število prebivalcev ima Celje največ neprofitnih najemnih stanovanj v državi. Kljub temu so potrebe velike. Na zadnji razpis, ki smo ga zaključili konec leta 2019, se je prijavilo 600 prosilcev, upravičencev je 490. Tako da to je, bom rekel, pač realna potreba, se pravi 490 posameznikov družin, kar skupaj znese 1000 celjanov. Kot je še povedal Primož Brvar, je največje povpraševanje trenutno po stanovanjih za enočlanska gospodinstva, kjer pa je frekvenca najemnikov pogostejša, zato novo najemno stanovanje najteže najdejo veččlanske družine. Te probleme v mestni občini Celje rešujejo tudi z menjavami stanovanj. Na Ravnah na Koroškem je potekalo srečanje regijske mreže projekta SOPA, ki želi odpraviti oziroma zmanjšati tvegano in škodljivo pitje alkohola v Sloveniji, ter s tem zmanjšati negativne posledice na različnih ravneh posameznikovega življenja ter družbe. Kot smo izvedeli, je ekipa zadnjih 9 mesecev trdno delala na tem področju in učinki se že kažejo. Sam projekt se izvaja od leta 2018. Predvsem je pomembno to, da smo v tem času dosegli in pa skoraj za 100% presegli zastavljeni kazalnik v okviru projekta SOPA. Zdaj, ta naš glavni kazalnik uspešnosti projekta so uspešne obravnave oseb, ki tvegano in škodljivo pijejo in so v bistvu potem v sklopu tega projekta svetovanja in pa spremljanja v zdravstvenem domu oziroma na centru za socialno delo pomembno spremenile svoj življenjski slog, svoj vzorec pitja iz tveganega in škodljivega v manj tveganega oziroma v abstinenco. Tu bi želela tudi poudariti, da projekt SOPA ne naslavlja zasvojenosti z alkoholom, alkoholizma oziroma sindroma od odvisnosti od alkohola, ampak je preventivni program, ki zajame ljudi, preden pridejo do zasvojenosti.
vse preko enega posebnega orodja, audit vprašalnika ali pa motivacijskega intervjuja ugotovi, a gre za tvegano ali škodljivo pitje alkohola in se pol pač tudi dela s temi ljudmi. In lahko povem, da zdaj v teh 9 mesecih smo 30 bi mogli uspešnih obravnav imeti, imamo jih pa 56. Tukaj Karitas že vrsto let seveda pristopa z posebej spodbudo, ki teče v postu, prav zdaj 40 dni brez alkohola in pa drugimi aktivnostmi, ko smo skušali nekako naše sodelavce in pa prostovoljce nekako usposobiti, da je tudi ta problematika ne samo pomembno lajšati tiste stiske, ki so in nastanejo, ampak da tudi preventivno delujemo na tem področju. Tukaj so sodelavci in prostovoljci smo organizirali kar nekaj izobraževanj na tem področju, razdelili gradiva, ki smo jih dobili v okviru projekta, in pa skušali za tistimi osebami, ki so se želele priključiti, jih usmeriti na primerne naslove ali pa tudi konkretno v terapevtsko skupnost Vrtnica, ki deluje preko Karitas v Bertokih in pa Truškah. Žal ostaja dejstvo, družba je žal še vedno preveč tolerantna do alkohola. V bistvu se pa vidijo tudi eni taki pomembni vidiki oziroma premiki pri vseh nas. Ne samo pri pacijentih, strankah, ki so vključene, ki so ciljna skupina projekta, ampak tudi pri nas samih, izvajalcih recimo, ki smo v ta projekt vključeni. Tudi mi sami se mi zdi, da smo zrastli, marsikaj začeli razmišljati drugače, je pa še, smo pa na začetku, no to so v bistvu preventiva sama po sebi je tek na dolge proge in rabi nekaj časa, da se ti pomembni preboji naredijo in se mi zdi, da res zdaj v teh zadnjih mesecih, da smo res take res rezultate in premike občutne dosegli. Je pa tudi, kar sem vesela, je to, da izvajalci kljub doseženemu kazalniku še vedno nadaljujejo z izvajanjem pristopa, še vedno naslavljajo alkoholno problematiko, še vedno vključujejo ljudi in to je bil tisti pravi namen, se mi zdi. Na projektu pripravljajo v sodelovanju z Društvom novinarjev Slovenije tudi priporočila za odgovorno poročanje o alkoholu v medijih, ki jih bodo predstavljali in o njih razpravljali jeseni letos na regijskih delavnicah za novinarje in urednike. Priporočila bodo pripravljena, bile so v lanskem letu izvedene fokusne skupine z novinarji, v bistvu in s pomočjo teh fokusnih skupin in idej, mnenj, stališč, ki so jih takrat podali, novinarji se pripravljajo zdaj ta priporočila, ki bodo predstavljena jeseni. Jeseni bojo tudi poteka izobraževanja medijev in bomo tudi povabili, da se nam pridružijo in bomo ta priporočila predstavili. So pa priporočila res pomembna z vidika nekega odgovornega poročanja. Ker včasih res tudi v eni, sicer z dobrim namelom in v dobri veri, lahko naredimo kar dosti škode, že recimo z uporabo nekega neprimernega slikovnega gradiva, ki spodbuja pitje alkohola, z nekim senzacionalističnim poročanjem in tak naprej, tak da tudi v bistvu se pripravljajo neke predloge. Zato organizatorji pričakujejo, da bo leto še boljše. Obljubljajo nadgraditev in dopolnitev vsebin glede na pridobljene izkušnje, ki jih ni malo. Medobčinska zveza prijateljev mladine Velenje je v četrtek v sejni dvorani mestne občine Velenje organizirala jubilejni že 30. medobčinski otroški parlament. Letos mladi na parlamentu razpravljajo na temo Moja poklicna prihodnost. Mladi parlamentarci z 9 osnovnih šol Velenjske, Šoštanske in Šmarške občine so se najprej zbrali v sejni dvorani mestne občine Velenje, nato pa o letošnji temi razpravljali v 4 skupinah. Sledil je plenarni del zasedanja, na katerega so povabili tudi ravnatelje osnovnih in srednjih šol, predstavnike vseh 3 občin, Zavoda za zaposlovanje Republike Slovenije in druge goste. Plenarni del zasedanja je vodila študentka igre na ljubljanski AGRFT Vanja Kretič. Otroški parlament pripravlja Medobčinska zveza prijateljev mladine Velenje, letos že 30. leto zapored. V Sloveniji po zaslugi Zveze prijateljev mladine Slovenije in tudi naše zveze, otroški parlamenti res potekajo že od leta 1990.
Še vedno smo lahko ponosni na to, da so to parlamenti, ki jih poznajo le v redkih evropskih državah, malo kje dajo mladim možnost, da na glas razpravljajo o problemih, ki jih občutijo, o temah, ki jih zanimajo. In seveda je 30. obletnica tako za nas na regijskem nivoju, kot za Republiško zvezo izjemno pomembna. V jeseni bomo pripravili konvencijo na to temo in se tudi še bolj posvečali temu, da damo glas mladim, da damo glas otrokom, kajti otroški parlamenti so en zelo simpatičen način, da jih uvajamo v šolo za življenje in demokracijo. Zagotovo je pomembno, da so mladi enako slišani kot odrasli, ker imajo tudi drugačen pogled na svet, lahko povemo iz prve roke, kaj se nam dogaja in povemo vse probleme, ko so in predlagamo tudi rešitve. Pa se tak ljudje na položajih v bistvu odločijo, kjer na sveti se jim zdijo uporabni, kjer pa ne. Naslov letošnje teme je Moja poklicna prihodnost. Mi smo v preteklih dveh letih prvič poskusili isto temo izpeljati dve leti, torej da prvo leto slišimo, kako mladi razmišljajo in čez leto dni preverimo, koliko smo jim odrasli že pomagali pri uresničitvi njihovih želja sklepov. In tudi letos začenjamo dvoletno temo. Mladi so lani na nacionalnem parlamentu izved več predlaganih tem izbrali Mojo poklicno prihodnost, kar kaže na to, da jih to zelo skrbi. Pravzaprav pri 15-14 letih se nikoli nobeni generaciji ni bilo lahko odločiti, kaj bom, ko bom velik. Verjetno pa je sedanjim generacijam še toliko težje. Svet se hitro globalizira, poleg tega se vse tako hitro spreminja, da ni strokovnjaka, ki bi znal povedati, kateri poklici bodo aktualni čez 5 let, kaj šele čez 10 let, ko bo ta generacija končala študij. Nekateri študiji trajajo seveda zelo dolgo, jih čaka še srednja šola. Na to temo so mladi na plenarnem zasedanju nanizali številne ugotovitve. Da je pomembno, da se otroci izobražujejo za naprej in da vejo, kakšni poklici jih veselijo, oziroma vsaj v katero smer nas veselijo poklici, a smo bolj naravoslovni, bolj družboslovni tip človeka in da pogremo v to smer, pa se pa skozi življenje nam pot zavije bolj tja, kamor spadamo oziroma kar si bolj želimo. Ugotavili smo, da bi mogli veliko bolj zbiti stereotipe glede na poklic, da je lahko tudi neka ženska, ne vem, dela kot avtomehanik, ali pa tudi nek, ne vem, moški kot čistilec ali pa podobne stvari. Pol tudi, da je odvisno, na katero srednjo šolo greš in imaš potem, na primer, gimnazijec, ima večje možnosti, da je sprejet na nek faks, kot pa nekdo, ki je naredil triletno poklicno šolo. Otroški parlamenti pa pred medobčinskimi srečanji potekajo tudi po vseh osnovnih šolah. Vloga mentorjev je pri tem izredno pomembna. Učenci so izredno motivirani, da sodelujejo v parlamentih. Mi zajamemo čisto vse otroke od 1. do 9. razreda. Z eno ožjo skupino višješolcev delam bolj podrobno, več. Drugače pa zasedanje šolskega parlamenta so pa prisotni vsi od prvošolčkov do 9. šolcev. In njihova razmišljanja so zelo zanimiva. Kaj potrebuješ za dobro odločitev za poklic? So rekli, da potrebujejo pogum. In zanimivo mi je bilo, da to že mlajši otroci o tem razmišljajo. Zelo se zavedajo, da potrebujejo tudi dodatna znanja, da je zelo pomemben njihov interes, njihova volja, da preizkusijo različne stvari. Zelo jih zanima pa tudi višje šolce bolj, kak je šolski sistem, kakaj je čisto uradna pot, da prideš do nekega poklica. Zelo veliko razmišljajo o novih poklicih, ki nastajajo. Tudi so kar dosti seznanjeni z, na primer, uspešnimi podjetniki in nekako se radi pogovarjajo o tem, kako so oni prišli do te podjetniške ideje, na primer. Na medobčinskem otroškem parlamentu, kjer je sodelovalo 76 mladih parlamentarcev, so izbrali 8 predstavnikov za regijski parlament, na katerem se jim bo pridružilo po 8 predstavnikov iz spodnje in zgornje Savinjske doline, in sicer 12. marca v velenjski Vili Rožle. Tam bodo izbrali 6 predstavnikov za nacionalni parlament, ki bo v dvorani Državnega zbora v Ljubljani 6. aprila.
V galeriji Velenje je na ogled nova razstava. Metka Kavčič je pregledno razstavo svojih del naslovila Simulacrum tradicije. Metka Kavčič se je rodila v Mariboru. Njeno otroštvo je bilo popolnoma prepleteno z umetnostjo, saj je bil njen oče Max Kavčič slikar. Po študiju likovne vzgoje na pedagoški fakulteti v Mariboru se je opisala na oddelek za kiparstvo Akademije za likovno umetnost v Ljubljani, kjer je leta 1987 diplomirala. Specialko za konzervatorstvo in restauratorstvo je zaključila leta 1990. Leta 1998 se je strokovno izpopolnjevala v Parizu. Od leta 2000 dela kot samostojna ustvarjalka na področju kulture v Mariboru. Oziroma 10 let je delala v Pokrajinskem muzeju v Ptuju in jaz mislim, da so te sledi dejansko dediščine vidne pri njej na mnogih ciklusih. No, tokrat se pri nas predstavlja spregledno razstavo, zelo sem počaščena pravzaprav, da se je odločila, da ta svoj jubilej tudi nekako beleži v Velenjski galeriji. To je njen življenjski jubilej in tudi 20 let ustvarjanja. V tem času je nastalo več soslednih ciklusov, prav gotovo pa so pa je teh 5, ki jih predstavljamo v naši galeriji, najbolj zaznamovalo njeno ustvarjanje. Prvi ciklus zajema torej tole zgodnejše obdobje, ki je še vezano na mojo predhodno službovanje kot konzervator, restaurator. To se vidi tudi v delih, ki so, kot sem rekla, vezani tako po materialu, kot tudi po sami neki izpovedi. Potem je ciklus male plastike, ki je pravzaprav neka sopotnica celotnega ustvarjanja in na to je tale ciklus idrijske čipke iz pločevine, oziroma vdelana v pločevino s pomočjo varjenja in pa del, ki je nekako intimnejši z tekstilom, perilom odlitim v bron. Postavitvi v galeriji Velenje je dodala še zunanjo postavitev spomenljivo skulpturo Metkino nabodalo iz začetnih let novega tisočletja. Ko sem dobila nagrado na vseslovenskem kiparskem natečaju na temo Ljubezen na zadnji pogled in tam sem torej predstavila ta zadnji pogled, ta nabodala, ki so bila narejena v manjšem merilu, s pravimi vilicami, s pravimi kamni in tudi z fotografijo direktno na kamen. In posledično seveda, ko sem dobila nagrado, smo izvedli v tej velikosti 7 vilic, ki so bile postavljene na Gruberjevem nabrežju v Ljubljani in zdaj ena izmed teh je tukaj pred glavnim vhodom. Ni ravno naslov Ljubezen na zadnji pogled, je pa Metkino nabodalo. Razstava je na ogled do 6. aprila. V razstavišču Infopisarne Dravograd so člani fotokluba Koroška predstavili izbor fotografij, ki so nastale na njihovem tradicionalnem klubskem ekstemporu. Objektiv se je kot zadnje ujelo mesto Velenje. Že 12-tič so se fotografi ob slovenskem kulturnem prazniku podali na lov za čim boljšimi fotografijami na vnaprej določeni lokaciji in ob določeni uri. Tokrat so se potepali po Velenju. V Ticu je kar precej razstav, tam nekje med 15 do 20 na leto in seveda ekstempore fotografska razstava je že tista stalnica, letos že mislim na 12. leto za povrstjo Fotoklub Koroška pripravlja ta ekstempore, ki se res odvija prav posebej na kulturni praznik in pa predvsem je to zanimivo, ker v bistvu člani fotokluba vedno znova iščejo različne izzive, da pogledajo tudi malo dlje k sosedom, ne samo bližnjim, kot so prej, ker so že obdelali Slovengradec, pa Železarno Ravne, Pliberg, Vuzenico, da so letos se odločili tudi, da pogledajo v Velenje. Velenje smo se letos odločili zaradi tega, ker imamo tudi nekaj članov iz Velenje, ki so se pač odločili, da bojo šli čez to hudo luknjo in se nam pridružili. To smo zelo veseli in na osnovi tega smo se potem odločili, da je pač treba pogledati tudi čez planke malo v
sosednje mesto. Skupaj smo se dobili, potem pa je vsak šel svojo pot, meje so bile začrtane, mesto Velenje in vsak je hočel na svoje. Fotoklub Koroška združuje 16 članov. Med letom imajo dve tradicionalni razstavi. Ena je ta Extempore, ki je že letos 12. Druga pa je letna razstava, fotokluba, ki jo imamo razstavljeno v mestni občini Slovengradec, v mestnem trgu, je tudi so večji formati. Letos imamo naslov, mislim, na začetku leta že to zadamo, ne, nalogo in potem nekje novembra imamo otvoritev razstave na mestnem trgu in letos imamo za razstavo naslov Črno-beli minimalizem. Lani so v fotoklubu Koroška pripravili 4 razstave. Poleg tega imamo razne delavnice, pa v okviru fotokluba na sestanke razne izzive. Imamo tudi svoj fotostudio, kjer lahko eksperimentiramo in ga tudi veliko uporabljamo. Podmladka je v klubu dovolj. Imamo, ker lansko leto smo dobili 3 nove člane, ki so mlajši. Otrok nimamo, ampak imamo pa mlajše tam 20 let, nekaj 3 nove člane. Če je bilo včasih fotografiranje moška domena, temu že dolgo ni več tako. Mi imamo fotografinje, imamo pa 3 plus 1, 4 imamo, sedaj ena je rodila, glih, tako da zdaj ni mogla, drugače imamo 4 fotografinje in smo zelo veseli, da jih imamo. Sestanke imamo vsak drugi četrtek v Mladinskem kulturnem centru v Slovengradcu. To meni čez celo leto, razen seveda poleti imamo 2 meseca prosto, drugače pa vsak drugi četrtek. Prav zaradi entuzijastov, kot so fotografi fotokluba Koroška, ta poklic ostaja in se dobro kosa z ostalimi sodobnimi mediji. Seveda, to je že tradicionalni medij, ki jaz mislim, nikoli ne bo izumrl, spreminja se s časom, posodablja se, prihaja nove tehnike, prihaja nove stvari, ampak oko je še vedno tisto, ki vidi najbolje in ni pomembno, na kjer medij ga spraviš, kar si opazil, kar si hotel dokumentirati. Najbolj važen je motiv, najbolj važno je, kako ko vidi na konc koncev. Seveda, nekatere zvrsti fotografije zahtevajo neke določene stvari, kot so modna fotografija in druga, ampak za neko reportažno fotografijo pa za neki je pa že dost tudi telefon. Ti telefoni današnji že take fotografije delajo, da nas je že malo strah. Nekateri se ukvarjajo z poročno fotografijo, nekateri s portretno fotografijo, to meni producirajo pač te stvari. Jaz osebno imam rad ulično fotografijo, tako da vse zvrsti, tudi narava se najde, makrofotografija. Imamo člana, ki Velenje, ko smo gledali danes veliko Velenje, jezero, fotografira in živali okoli jezera, tako da vedno se nekaj najde različno. Za nadaljni razvoj profesionalne fotografije se na Koroškem torej ni zabati. Ja, cilji so sigurno, da bi prišli enkrat kot posamezniki, nekateri znači klub v neke galerije, to pomeni mogoče najprej v Slovengradec, in da bi se to osebna raven vsakega posameznika dvignala, to nemo, da bi lahko v nekih bolj, bi rekel, pomembnih ustanovah lahko razstavljali. Izmed 70 prispelih fotografij so jih tokrat izbrali 40. Pri tem jim je bil prvič v pomoč zunanji ocenjevalec, priznani slovenski fotograf Tomo Jeseničnik. Občina in Športna zveza Šentjur sta na sinočni prireditvi v Ipavčevem kulturnem centru podelili priznanja najboljšemu športu za leto 2019. Šport je za mnoge način življenja in boj za zmagovalne stopničke. Za druge je le rekreacija in za tretje zgolj spremljanje športnih dogodkov in navijanje. Vse zbrane je v imenu Športne zveze Šentjur nagovoril Dušan Debenak, ki je izpostavil pomembno športa za vsakogar izmed nas in pohvalil ambasadorje športa, ki z uspehi ponesejo ime svojega kraja po domovini in svetu. Spraševal pa se je, če je ekstremni rezultat v vrhunskem športu res vrednota ob kasneje zlomljenem telesu na duhovnem in fizičnem nivoju. Tako za vrhunski kot rekreativni šport pa je potrebna primerna infrastruktura. Če lahko rečem, da od predlanskega leta na nek način imamo vse posod po vseh krajevnih skupnostih najmanj eno športno igrišče, kar je bilo, bom rekel, pred leti še misija nemogoče, zdaj pa je seveda to urejeno. Imamo lep športni park v Dramljah, lep športni park v Šentjurju, ne nazadnje lep športni park na Ponikvi, na planini, skratka telovadnice na planini,
in pa na Ponikvi in pa ne nazadnje tudi dale v Hruševcu, mogoče bomo rekel tisto osnovno vadbo, kot pa sem že dejal, obželeli bi si praktično novo športno dvorano, večnamensko, multifunkcijsko in pa seveda tudi eventualno, če bi bilo kaj možnosti za postavitev kakšnekoli objekta ob šolskem centru Šentjur, tudi ne bi bilo slabo. Skratka, na tem bomo naprej še delali, bedeli in pa, kot sem že povedal, za športno dvorano imamo mi vse pripravljeno, manjka nam pa seveda denar. Na slovesnosti so najprej nagradili najrekreativni športni dosežek. Priznanje zanje je prejel kolesar Danilo Frlež, ki se je avgusta lani udeležil legendarne kolesarske dirke Paris-Brest-Paris in neprekineno kolesaril 1200 km. Podelili so tudi priznanja 10 perspektivnim športnikom. To pa so atleti Martin Artnak, Nej Dobovišek in Urška Ogrizek. Tekvandoisti Taja Gabrovec-Voršnik, Evelin Kores, Klara Medved, Marko Pečar Ljubimiresku in Jaša Vrečko, plesavka Živa Čurčič ter otroška hip-hop skupina Sweetas. Za ekipo leta je bila proglašena članska hip-hop formacija Royce plesnega društva TBA, ki je navdušila na svetovnem prvenstvu v Nemčiji, kjer je postala svetovni podprvak, na evropskem prvenstvu tretja, na državnem pa druga. Košarkarski klub Šentjur je prejel posebno priznanje za 50 let uspešnega dela. Klub že 20 let igra v najmočnejši državni ligi, v zgodovino je pa je posebej zapisana sezona 2014-2015, ko so postali državni prvaki. Gost slovesnosti na športniku leta je bil selektor slovenske košarkarske reprezentance Rado Trifunovič. Šentjur mu ni tuj, saj je v svoji aktivni karieri v tem klubu odigral eno sezono. Eno sezono sem igral v Šentjurju 2003-2004. Sezona ni bila ravno lahka. Na koncu smo jo uspešno zvlekli ven in spomini na Šentjur so res lepi in kot sem že omenil prej publiki, spomini me vlečajo na občinstvo, na publiko, ki je prihajalo na tekmo, ki nam je dajalo energijo. Res pozitivno vse. Naziv najboljšega športnika invalida za preteklo leto si je ponovno prislužil Henrik Plank, ki je z rezultati v preteklem letu že izpolnil normo za udeležbo na paraolimpijskih igrah, ki bodo letos v Tokiju. Za športnika leta 2019 občine Šentjur so razglasili Matjaža Hozjana iz strelskega društva Rifnik. Največje dosežke v bistvu v letu 2019 sem dosegel v osvojenem pokalnem prvenstvu, kompletno vseh 6 tekem sem zmagal. Potem seveda ne smemo pozabiti na evropsko prvenstvo, ki je potekalo v Beogradu. Ekipno smo osvojili 4. mesto. Osvojeno prvo mesto in hkrati v bistvu zlata medalja in naziv državnega prvaka v streljanju na kovinske tarče in še seveda en kup drugih dosežkov mednarodnih, tako da bom rekel, vsak dosežek po svoje šteje veliko in ga nosiš pač v vsem svojem mozaiku športa. Nosivka naziva športnice leta 2019 občine Šentjur pa je Petra Gobec iz tekvando kluba Ahac. Lani je nastopila na 7 mednarodnih tekmovanjih na državnem in evropskem prvenstvu ter osvojila 13 zlatih, 2 srebrni in 5 bronastih medalj. Pač življenje brez športa je za mene nesmiselno, zato ker že od malih nog se ukvarjam s športom. Predvsem prvo sem se začela s tenisom, pa sem prestopila v tekvando, kjer sem začela dobivati neverjetne dosežke, ki si nisem nikoli zamislila, da jih bom. Tako da ne predstavljam si brez športa življenja. Glasbeni program je popestrila tokalna zasedba Splash glasbene šole skladateljev Ipavcev Šentjur, s plesom pa so navdušile plesavke plesnega društva TBA. Drage gledalke, cenjeni gledalci, končanje sobotni VTV magazin. Jutri je dan žena, zatorej nikar ne pozabimo nanje. Nasvidenje.